Пикантно с Сашатом. Пикантно с Сашатом, danes bi rekli Štajerci, se javljamo iz svetega kluba in s pikantnimi vprašanji bomo danes probali uničiti ali pa vsaj malo razmontirati, bom rekel, enega od igralcev in to je Martin Milec. Martin, servus. Zdravo, prijatelj. Ja, se sem vedel, boš to rekel, samo. Poslušaj, Martin, najboljše razačnemo s pikantnimi vprašanjami, ne? Naprimer, mene zanima to, nogometaši pač, tu se v nogomete je veliki denar, ne? Roko na srce, včasih eni pravijo, da je to že preveliki denar, ne, ampak dobro. Dosti nogometašov poznamo, ko služijo, imajo vrhunske karijere, zaključi karijero, sploh ne ve, kaj bi delal in je brez denara, oziroma bi tako rekli, propadli futbaler, ne. Reči mi, je tebe kdaj mikalo kazino, nočno življenje, poker, ali si ti bolj med tistimi, bom rekel, pridnimi? Pa tak ti bom rekel, glej, tudi sam poznam neke fuzbalerov, kjer jim se to zgodilo, kjer jim se to dogaja. Na žalost, sam, hvala Bogu, nisem med temi. Res je, da normalno, bil sem že v kazinoju, rad odigram poker, to je res. Ampak to je večinoma med kolegi, toliko, da se malo podružimo. Normalno, glede na to, da smo v pikantni oddaji, ne, ti bom pač po resnici odgovoril, da tudi normalno, rad grem daj na pijačo, rad grem ven, ampak normalno, takrat, ko je čas za to. Drugač pa razmišljam že za naprej, kaj bom delal po končani karieri. Imam že odprtih nekaj stvari, tako da hvala Bogu, res nisem zašel v take vode. No. No, to je super, ne? Ker eni pač nimajo nekih mejkov, imajo dosti gnara, pač dosti tudi trošijo, ampak tak je na leto, smo si različni. Zdaj pa me zanima, ker si pač obrambni igralec, ne? Me zanima, če si kdaj dobil ponudbo v tvoji karieri, bilo ki si igral da, za prirejanje tekm, da, če bi sodeloval v takih zgodbah? Joj, hvala Bogu me, noben še ni klical, tudi če bi me, bi itak prvo kot prvo to mogel prijaviti. Ne, noben, itak tega niti ne bi naredil. Že na treningu, vsi, ko me poznajo, vsi, kaj sem z njimi kdaj igral, vsi vejo, da ful ne rad zgubljam, tudi v pokru, tudi kolegi to dobro vejo, tak da ne, tega nikoli ne bi mogel narediti. Mislim, da ni toliko denara na svetu, da bi lahko to storil. Zdaj pa razlika, ne, ti imaš izkušnje tudi iz tujine, igral si v Belgiji, ne, ko smo se pogovarjali, si rekel, da si menijo tam v kratkem času 6 trenerov. Povej mi, ko te ima trener rad, je vse super, igraš super, potem pa prije neka sprememba v klubu, pa naenkrat nekdo naračuna čez noč na tebe. Kaki so takrat občutki tistega igralca, ki dela vsaki dan za to, da bi se dokazal? Ja, glej, v Belgiji recimo, jaz sem res tam bil samo leto pa pol in v 18 mesecih smenjal 6 trenerov, ne. Tak da, to če pogledaš, to je v poprečju, da 3 mesece smenjal trenera, če tako gledamo, ne. Tak da, res, ampak hvala Bogu, ena lepa izkušnja. Ja, na koncu od teh 6 trenerov je bil eden in edini, ta zadnji, ki je bil res, pač, ki me ni imel rad, mama rekla, ne. Pripelo si je svojega igralca in nič, kaj v takem primeru storiš, nimaš kaj, treniraš, pač probaš dati vse od sebe na treningu, veš, da se ti bo to enkrat vrnilo, če ne takoj, enkrat sigurno. Če ne drugega, treniraš za sebe, moraš ostati v formi, v dobri kondiciji. Glej, na koncu koncev tudi družina ti pomaga, oni so s tabo, nekako te spodbujajo. Je pa normalno, ni prijetno. Ni prijetno, vem tudi mogoče, kaj doživljajo zdaj tisti, ki so v takih situaciji. Torej, recimo tudi zdaj jaz lahko drugim pomagam, ne, ker sem že bil v tem. In ja, res je, ni prijetno, ampak se pravim, na koncu, ko pogledaš nazaj, ničesar ne obžalujem. Vem, da sem dal vse od sebe in to je to. Reči mi, Martin, ko si se vrnil v Maribor, tista neka želja po Mariboru, po mojem, je še vedno ostala tudi, ko si šel v tujino.
Maribor vemo, da je vsaj za naš Štajerce, oziroma je, bom jaz tudi sam rekel, da Maribor je trenutno najbolj organiziran klub daleč pred vsemi v Sloveniji. In reči mi, kaki odnos pa si imel ti, si imel da kake težave z navijači Maribora, ker vemo, kaj se je dogajalo v Ljubljani z prijateljem, zdaj soigralcem Rokom Kronavetrom, ne? Reči mi, si imel da kaki spor z navijači Maribora, ker so oni res tisti, ki verjamejo v ta klub tudi, ko mu gre slabo? Zaenkrat, hvala Bogu, ne. Mislim, da pač vidijo, da dam na vsake tekmi vse od sebe. Jaz mislim, da to tudi nekako najbolj cenijo. Ne samo naši navijači, tudi drugod. Mogoče pa eni strani tudi razumejo, da sem vseeno del tega kluba, ker sem Štajerc, ker sem domačin, ker vejo, da sem že kot mali navijal za klub. In mogoče zaradi tega malo drugačna povezava z mano pa navijači kot z drugimi igralci. Ampak ja, tudi pred kratkim, ko so prišli po tekmi, nas malo ne, oštet, ne, da se lepo izrazim. Tudi oni imajo to pravico, ne, normalno. Če slabo igraš, ne daš vsega od sebe, vsak lahko pove svoje. Jaz jih spoštujem. Verjamem, da tudi oni mene spoštujo in jaz si pač želim, da bojo še naprej videli, da res, da sem boril za vsako žogo, za vsak centimeter tu v Ljudskem vrtu in da se bomo še naprej medsebojno spoštovali, tako se do zdaj. Super, le, zdaj pa tisto vprašanje, ki sem ga za konec pripravil. Ne? Bi Martin Milec kdaj zaigral za največjega rivala Maribora, za Olimpijo, pa če bi, kaj bi te prepričalo, oziroma povej tudi, zakaj ne bi, če ne bi? Tako smo se prej pogovarjali o tistih stavah, pa tem ne, tako sem rekel, ni na svetu toliko narada, da bi me lahko prepričalo, ne. Tak je zaj, ne. Vse sem ti rekel, glej, od malega navijam za ta klub, domačin sem, Štajerc, ne vem, povej mi enega Štajerca, kjer je navija za Olimpijo, pa kjer bi igral za Olimpijo. Dobro, Krona je en med njimi, ampak dobro, pri njemu bila tudi situacija malo drugačna, ampak nemam zdaj o tem. Ne morem, glej, srce ne bi odpustilo nikoli, navijači pa itak. Rad bi še šel na kavo, kdaj tu v mesto, tak da. Evo, Martin, to so bila moja pikantna vprašanja in toto zadnjo odgovor je bil še meni, ker sem tudi Štajerc najbolj všeč. Evo, zdaj pa za tebe sledi čez nekaj časa en pikantni izziv, ker jaz vem, da če si ti Mariborčan Štajerc, za Maribor špilaš, za sveti klub, boš to z lahkoto tudi opravil. Špricare malo? Ne, nijamo špricare, pikantno omako. Izziv, čili napoj. Tak, Martin, evo, zdaj pa sem ti jaz pripravil tudi pikantni izziv. Jaz verjamem v tebe, ker špilaš za sveti klub in vem, da se boš tu na domačem terenu potrudil. Vrej, tako da, ko boš pripravljen, jaz bom rekel 3-4 zdaj in ko boš ti rekel gremo, začneš in minuta se začne odštevati, vela? Si pa rajt? Le, ti si zamislil, da so to igralci od Olimpije in bi ti bi požrl žive. To bi mogel toto omako zeleno dati. Ne, pa ni, zeleno je, se veš, kako rečemo Štajerci. Ni važno, pazi si pa, daj, 3, 4, zdaj. Z lahkoto, točno sem vejo. Sploh ni hudo. Ne, sploh ne. Vse za bočnega sem jaz vejo, da moram to pripraviti. Zdaj še boš le laufo. Ja, imamo še 40 sekund, tako da si kar dober, no, zdaj si že dva pojedel. Se drugoš imam rad pekočo, veš? Se vem, ja, se zato pa sem jaz tebe povabil, ker sem čul, da imaš ti rad pekočo. Zdaj si že 3, tako da imaš še pol minute slabe, tako da kar z veseljem. Dobro, prišel do. Koliko je rekord? Zdaj zaenkrat je 7, tako da probaj se potrudi, da boš vse pojedel, ne, imaš še 20 sekund, Martin. Koliko si mi pojedel? Ti, ne, se sekiraj, ti samo jej, samo jej. Samo jej. Zdaj imam jaz pol tu mleko, veš? Daj mleko. Dobro, dam te silo, ker verjetno te premalo peče, ne? 3, 2, 1, evo in šteje, Martin Milec je sprazno taler pekočega. Evo, Martin, zdaj pa tak je, ne? 9 si jih rukno, tak da nimaš kaj, za enkrat si prvi.
Zdaj pa še čist na kratko, kaj si pa ti prinesel za naše gledalce? Pikantno s Sašatom. En pikanten dres. Podpisan. Podpisan. Evo. Tako da super, bo. Martin. Hvala ti, upam, da ti je bilo pikantno z mano in da se še kdaj vidimo. Hvala ti. Hvala, Sašo. Glavna sponzor je oddaje. Eurovrt Ptuj in kamnoseštvo Žunko Pragersko.